Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni iz studija Idrijskih novic. On ziba in on miga, čuti, da gnije. Je to, kar je in se že vrsto let sprašuje, kdo hoče plesati z njim. Danes se bom z njim zavrtela v pogovorni oddaji jaz, z nami je Ramon. Lepo pozdravljen. Ramon, eno vprašanje čisto za začetek, verjetno marsikdo tega ne ve. Kako ti je sploh v resnici ime? Se nima veze. Se nima veze, Ramon. Tako, tak me kliče, tak me poznajo, bom rekel vsega glasben in kroho in to je to. In zakaj? Čeprav vsa meder je tako vsakvi, kak me mi, ampak pošma štati. Zakaj pa Ramon? Kratica za Ramonec. Aha, in iz tega se je zgodil Ramon, torej. Tako, nekako. Pač veliki fan tega benda sem bil, tak sem se obnašal, tak sem bil postrežen, kakorkoli, tak sem znal jahrat in potem sem je samo žal grad tega dal tak vzdelk. In koliko časa že? Malo več kot 20 let. Malo več kot 20 let. In toliko časa torej se tudi ukvarjaš z glasbo? To je pa še leh malo deli sajta. Ok, pa se potem začniva kar tam. Kdaj se je vse in kako se je vse začelo? Je pa toliko časa nazaj, da se pa našponim leh, pa tudi ne bi leh toliko pripovedal, da ne bi kronološko kaj zamrtil, zamenil. Igraš pa torej... Ampak je pa približno 25-27 let. 25-27 let. In torej igraš pa kitaro, torej vse se je začelo verjetno s kitaro. Inštrument, ki je pri vsaki bajte kitara. Tako, in to se je nadaljevalo, znanje se je izpopolnjevalo. Počasi smo se učili, počasi smo posneli par plat in to smo dobili v krh, da čez miri nekaj malo stvarjamo. Za hobi, za prehajnek čas. Tako, me pa zanima, po srcu si torej punker, tako. Torej, razmršeni. Po srcu, po mišljenju, po srcu in fajna taka muzika. Enostavna, preprosta, 1, 2, 3, konc. Je imelo to mogoče, kaj povezave še s Kuzlami v Idriji? Torej, punk je nekako pisal zgodovino tudi v Idriji, saj na slovensku. Ja. V tistem sajtu, kar smo se leteli jahrat, so obstali samo CD plošče, kasete, Kuzle, Šont, SOR, naprimer, takrat, če ne, sploh ne bilo toliko posnetko teh bendov. V bistvu Kuzle pa Šont se imeli na enemu posnetku, lepo je neka longplay plata, se imeli po 2-3 komade gor. Mi v bistvu ti plati in vedno nas njemu, kao držin, ne bil ben punker in jo tak, samorašniki smo bili. Tak, da Kuzle, Šon, tu smo vse začeli poslušati, kar smo spoznali Dareta, kar smo spoznali Borod, mislim, da je Bojan Borod, od SOR-ov, kak je že jebič, jebač, pozabo, Čibej, Čibej. Te nisem želela popraviti, da bi povedal kontra. Ja, kontra, sem spoznal. V bistvu smo takrat pol, ko mi začeli dobivati tudi demo posnetke od njih in pol smo tudi začeli to poslušati. Sicer smo pa poslušali, kar je bilo na voljo, se pravi Ramonici, Sex Pistolsi, Clashije, tista klasika od punka, no, tako rekoč, rock'n'rolla, punk in tako naprej. Ok, kako bi pa ti kot tak sam opisal tistega pravega punkerja? Kdo je pravi punker zate? Z kdo? Nam rekel, da tiska se mu jebe, že si v sistem, ali pa... Nekako to sem pričakovala, ampak... Ja, v bistvu... Vsak ima svoje mišljenje. V bistvu lahko je punker tudi narodnjak, tako rekoč. Ampak če ima lepo dobro besedilo, da je kaj kontra... Nam rekel sistemu, kontra kaj smo drugemu posamezniku, pa tu... Je lahko tudi po svoje... Bom rekel, iskrene iz smerja in kaj bi rekel, da ima svoje razmišljanje. Tako.
Odlično. Sam pa si enkrat že dejal v enem izmed tvojih intervjujev, da izvajaš zdaj na novo nek novodobni kvazi popič. Kaj to pomeni? Novodobno kvazi popič. Mislim, da so bile to tvoje besede, vsaj po intervjuju so teč. Ja, bo, možno. V bistvu, jaz tvoj avrem, pa nič ne povim. Meni se vidi, zdaj ta muzika, da je preveč vsega. Preveč je sproducirano, preveč je novih bendov, preveč... Enostavno, preveč vsega. In... Nič ne pride, bom rekel, da bi ti nekaj udarilo v bobničko oha, da bi pa rekel, to je to. V bistvu, vse kar rata, kar drugi naredijo, ma to je že vse slišeno staro 20, 30, 50 let. Tako da je. In zaradi tega je pač novodobni popič, kar tu bo prišlo. Pa se bova k tej temi vrnila nekoliko kasneje, zdaj bi se mogoče samo še zadržala pri eni tematiki, namreč veliko ljudi, največ ljudi te pozna po zabljujeni generaciji. Torej, si ljubljenec slovenske publike. Prav gotovo, sigurno sem prepričana v to. Torej, zabljujena generacija. Kaj je danes z njo? Lahko bi rekel, da je malo na respiratorju. Ali kako se temu reče, na onmu, kad jeha. Na predihavanju bi rekli v teh tako. Časih. Pač, če mora predihati, nasmije jeti v publika van, da ne bi slučajno zbolila, pač. Taki čudni trenutki so, no. Ampak večkrat pa je publika že zbolela za zabljeno generacijo. Vsi smo prepevali Patricijo, vsi smo prepevali Mojo malo, to so bile pesmi mojega, našega otroštva, naše mladosti, kako bi rekel. Kakšni časi so bili to zate? A kakšni časi? Takrat smo imeli komad, smo ga naredili in mi smo pač naredili, kar smo znali narediti. Je pa, se mi je fajn, da je, bom rekel, kot ti ali pa ta publika, kaj je bila, da se pa ti komadi za svoje vzeli. V bistvu, da ste iz tem rašli, da ste se fajn imeli, tu je bistvo vsega. Isto, kot ne doživljal, kadar sem poslušal Ramonice, Klešje in tako naprej. Ja, prav gotovo smo tako nekako to ampak doživljali. Ampak mi smo se spust nekako malo zežali, zajebavali, skozi razne tematike. Kako pa se je vse začelo? Namreč, če ne vsi člani, se pišete Alič pri tisti hiši. Res je. Tako, torej, to je nekako družinski bend. Ja. Tega ozadja ne poznam. Ti bi skoraj mogla poznati ten bend Kelly Family. Ja, to poznam. In no, tako nekako... No, načen je tole. Odlično in odlično je uspelo. Uspelo, ampak te manj krihamo kot Kelly Family. No, to je pa tudi dobro videti. Ja. Torej, zabljujena generacija, poželi ste kar nekaj uspeha. Torej, bili ste na EMI. In kako si ti mogoče doživljal to slavo? Namreč, bil si eden od takih članov, ki si ga je... šlo zapomniti samo karikaturo, persono, kakorkoli energijo na odru, si odražal nek svoj jaz. Kako si doživljal ti te čase v takem smislu, torej slava, oh, recimo? Joj. Oh, joj. Ja. Kak ne to povem? Kar po domače bo najbolje. Pa domače, je tak. Ej, vsi smo navadni ljudje. Delamo pač na šehtu ali kakorkoli imamo neko stvar, katero delamo med tednom. Konc tedna pa nameš na par pira ali pa na ohomet ali pa karkoli. Smo se mi usedli v kombi pa smo šli špilet. Mogoče vidite tu, kada smo na vem kaj, koliko slavni je, na vem... Mogoče doživljamo vse skupaj na nek drugačen način kot ti. Ti si verjetno bolj preprost. Vsi vi praktično ste verjetno bolj preprosti. In z tega niste mogoče doživljali čeprav. Ja, dobro, ti bi lahko iz tega naredilo. Smo prišli, ki so nas tam počekali, s tem. Ampak ne, mi smo prišli, ki nas so dali na sobo, tukaj se prebličite. Na vem, 15-4 imate na udro za bit. V redu, mi smo tam bile se zajebavali. 15-4 na udar, se tam zajebavali, pa res nažaj. Mi smo se skozi zajebavali, mi smo pa imeli
da so ta blišč in blišč varianta, ampak na televiziji pa to mogoče vedeti, wow. Ja, prav gotovo je. Iz mojega kota je bilo. Vse to je to. Pri meni je bilo, pri nas, pri meni pa kakorkoli. Smo pa sam tam bili, se tam zajebavali, bili smo skozi v klub. Je tako, smo se pa tudi trudili, se ne smo zajebavali. Smo pa tudi, kada smo šli na udar, dal od sebe, da smo pokazali vse, kar znamo pokazati. Ampak pa nojate, da to je tam spakovanje, je hrajne pa ne. Pa tako je tudi prav, smeh je pa zdravja. Seveda. Veliko ljudje gleda, tu pomeni ne 80% gleda, 20% posluša. Posluša, ja, to je res, ja, v današnjem svetu je to tako. Tak. Me pa zanima, mogoče iz tega časa še eno vprašanje, kateri koncert, kaj si si najbolj zapomnil? Zapomnil sem si veliko koncertov. Kaj sem si najbolj zapomnil? Mi smo odigrali, bom rekel, se ne vem točno koliko, ampak kar neki koncertov, no. Torej, mene v tem vprašanju me najbolj zanima, na umislih imam nastop na Emi, torej kdo jo hoče plesati z menoj. Takrat si se pokazal v bistvu tudi v vlogi nekega frontmana, vokalista, mogoče nekaj o temu, kako si to začutil? Je bilo to nekaj posebnega? Je to mogoče tista zadeva, ki bi rekel, ne vrhunec, to bi bil napačen izraz, ampak nekaj tistega, kar res ne boš. To, da sem slučajno takrat odpel neki vers kot samostojno, je gol na ključje, ampak je lepo se upadlo v mest, tako da tega nismo spremenjali. Kot sem pa že prej omenil, pet sploh ne znam. Zato je poskrbo Primož, da je vse potekalo melodično, kot je treba. Jaz sem bil v bistvu ponovadi samo za tak malo zad. Ja, v temu sva si podobna. Ale, tudi prebrala sem, da si se dejansko enkrat tudi sam opisal kot sem že rekla, torej ustvarjalec novodobnega kvazi popiča, ki ritem ujame le občasno, posluh pa ni tvoj glavni adut. Ja, res je. Ne glavni je, pa tudi ne glavni je. To je tisti stavek, ki bi si ga človek lahko nekam zapisal. Mogoče je tudi tu problem, če enkrat preber, povej, nemam posloha, ritem ujamem občasno, pa kaj še? Ustvarjalec novodobnega kvazi popiča. Evo, ker prve dveh stvari nimam. Mogoče me lahko to žene naprej, da če zmeri probam, če trudim narediti nekaj novega, da bom enkrat ulovil ritm, pa mogoče enkrat ulovil kakšen ton na vokalu, mogoče me pa lahko to žene po vseh teh letih naprej. Definitivno in ta pozitivna energija odigra svojo vlogo. Tako. Pri vseh nastopih. In ko ravno izpostavljava, da si frontman, nekako, ko je zablujena generacija nekako malo potihnila, pa ne čisto do konca potihnila. Tako potihnila. To misliš potihnila? Hočem reči, da ni imela... A kaj je korona prišla? Ne, ko je korona. Že malo prej, ko si začel zibati in migati na to obdobje, ja, mislim. Okay, ja, ja. Takrat si začel izvajati torej, svoje komade. In zakaj si se tako odločil? Ziba in miga je tudi praktično neka skladba, ki jo vsi poznamo. Ne sem odločil. Kaj je privedlo? Vsak, ki ustvarja glasbo, ki posluša glasbo, ustvarja glasbo, dela glasbo, kdaj skreneš ven potje, pač kar dela matičen band. Ampak če ti pa kdaj rata kakšna zadeva, da bom rekel pohojno dobra, pa da bi rad pokazal publiki, je tako izdašvana. Zdaj pa ali je to izdaš kot samostojno, zdaj da bi kot iz bandom izdal, ne bi lahko se klapalo najbrž. Lahko bi je pokratko malo dal, tudi kaj smo drobno izvajalcev. Ampak, kadar delaš glasbo po tem principu, kar je v tvoji zmožnosti odpeti, odigrati. Se pravi, če bi dal to kaj smo profesionalcu, ki odigrati, pa me sploh ne bi bil več komad. Bi sem se... Ampak mislim, da je tako izpadlo najbolje, torej snimali ste pri Zobotu, ja, tako, se opazi, ali? Se opazi, seveda. Bil je torej poseben dan za vse vas, imeli ste plesavke, profesionalno snemanje.
nekako, video spot, govorim, in pa pomagal ti je torej Nikola Klaužer. Res je. Tako. In to je bil cel projekt? To je bil cel projekt. V bistvu problem je to pri meni, ali pa, ja, bom rekel, bom sem sebe omenil. Sploh se ne vzamem časa za promocije pa teh zadev. Meni je fajn, ko se komad dela, ko se naredi, ko se kaj dosnema. Pri tem komadu sva s Klaužerjem pač se nekako dobila povezala in to sodelovanje je bilo super. Mislim, kar je na koncu on iz mojega komada naredil, je kapa dol. Odlično, to je super. In etak, vsak komad potem zahteva vsaj neko video podobo. Da, ja. Vsaj nekje. Kot so prej rekla, 80% torej gledajo in... Vsaj nekje, ampak tudi vse spoti, katere delam, v bistvu ne vzame več kot 4 ure časa za en video spot. Za posnet, kar pa dela kamerman pod temo zadnje ali pa mekta, pa me ne zanima. Ja, tisto je že postprodukcija, tisto je. Tako, tam so pa že slike, barve in vse še stalo. Tako, in torej, koliko imaš avtorskih komadov? Malo. A sploh šteješ? Ne. Ne? Ne, nažalost ne, ampak mislim, objavljenih malo. In glede na to, da je torej punk starejša zvrst in tako naprej, me zanima gramofonske plošče. Lahko mogoče kdaj pričakujemo, če ni to že zunaj, pa je me spregledalo, kakšen tvoj album tudi na gramofonskih ploščah. Je mogoče vsaj želja? Potem. V bistvu nemam nobene želje. Nobene želje? Ne, ker to, bom rekel, vse te komadi, kar se zajebam, pa kar malo vidijo špotje, naredim na 1, 2, 3. Tudi nemam želje, da bi to izvajal na odru. Aha. Res, nemam želje. Če je zablujena, tam sem zraven. Vse, kar bi kam drham čopa. To je dobro, torej veš, kam hočeš, veš, kaj hočeš, to je odlično. Me pa samo zanima, kot sem že prej v uvodu prebrala nekaj tvojih naslovov, torej čutim, da gnijem, zibam in migaj, sem to, kar sem, odkje, pa tudi v bistvu zdaj ta najnovejši komad, o katerem bomo malo spregovorila, Zamujeni val, odkje ideja za takšne naslove? So sporni naslovi. Niso sporni naslovi, samo tako ima to kakšen globi pomen, me zanima, ali je to zgolj po občutku, kakorkoli. V bistvu, sam naslov komada, sem kar sem, mislim, da to že vsak štiriletni pove. Da, prav, ok, mentaliteta ja. Ni grožna. Kaj pa, kak bi rekel, kaj pa čutim, da gnijem? Ta je mogoče nekoliko bolj. Alej. Kaj se zgodi z banano, če odložiš za 3 dni na polt? Ja, zgnije. Kaj se zgodi s človekom, ko 3 dni sedje, pa čaka na kakšno akcijo ali pa karkoli je? Tudi gnije. Lahko bi se tako izrazili. Ok, torej go with the flow varianta po občutku in nima nobenega globega pomena. To bi bil najboljši svet. Če kakšen kakšno umetnik vidi, ne ga vidi, ampak to so samo besedje. To mi je všeč. Ti se povežijo neko selot, ampak ne pa to povežijo. To mi je všeč, prav ta persona, ki jo vidim pred sabo, mi to prav poveda. Globjega pomena te naslovi nimajo, samo prepričati sem si želela. S tom besedje treba prav razumeti, to je vse. V redu, torej odlično, zdaj razumem. Me je pa samo zanimalo. Ja. Ampak dejva zdaj se malo posvetiti še temu Zamujenemu valu. Okay. Torej najnovejše, kar bomo tudi na koncu poslušali si lahko skupaj, nekaj besed o tem. Zato pa je instrumentalni komad, ker ni veliko besed potrebnih. Komad je pa Zamujeni val, mesec vejo, kakorkoli, v angleščini samo zaradi tega, ker ga je produciral Mehikanc, da se se lažje sporazumevala tudi. Uh-huh. Čeprav se tudi govoriti idrsko, slovensko, ampak nekako je rekel, da bo tudi on prevzel malo ta promocija, pa pošla tu v Mehika, pa kjer ima, kjer zato. Uh-huh. In je najboljše, da se da komad kar v angleščino. Uh-huh. Čeprav nisem
privrženec, oziroma nisem pristaš, da bi besedila pa pisa v angliščini. My English is very bad, you know. tak da, v bistvu, za moj nival je mogoče bi tako mat mogoče dost predatvan. Mogoče pa res. Sama sem ga že imela priložnost poslušati. Ja. To je v bistvu, kak se pravijo, priložnost te navrne se nobena. V bistvu temu stilu je tudi to za moj nival. Kaj si misliš, aha, gledaš valove. Ma ne, sem tega vam če pokadil, pa na naslednji val pa hrim. Kolikor en val spustiš, aha, pol ni več. V bistvu temu stilu. V temu stilu. Dragi poslušalci, dragi poslušalke, Ramon se mi je prej predstavil kot redko beseden človek. Zelo. Zelo. Morda... Ali bom pa tako rekel. Fulenih besed pa leč ne povem. No, morda ti tega ne bi pripisali, jaz osebno ti že ne bi, ampak ker sam praviš, da je zamujeni val nekako uglasbena, redko besedna zadeva, bi nekako lahko povabila vse skupaj, da si to zdaj poslušamo, pogledamo in tako. V bistvu kar sam. Je pa res, kakor me je Eden rekel, ko mi je tudi pomagal brat, Alič, mi je pomagal pri videu spotu, je pa tudi rekel, lej, če ne besedila, ne si ga pa vsako v glavo stvar. Tako je kdaj še najbolje. Najbolje. Pa ne si pa vsak predstavlja svojo skladbo, a je to leže na plaži, pa gleda valove, sonce, brodce, ali je to v hričjih. Vsak ne si predstavlja to svoje. Tako, pa najbolje je personalizirano za vsakega. Vsak se lahko z njo poistoveti na neki točki, verjetno. Tiska se bo sebo, ne uživa, tiska se ne bo pa... Pa tudi, kakor vi, kakor če. Silo ne bom nobenega. Ja, moram reči, da naravnost obožujem to skulirano persono tvojo. Okay. Vse je tako preprosto, tako se sliši in okay. Tako je tudi lepo. Ramon, mogoče še besede za konec? Ma. Tako malo spet vidimo, ko bo kakšno komad pa... Je to mogoče napovednik za naprej? Ma, sigurno. Sigurno? Kakšni pa so cilji, da morda še to? A kakšni so cilji? Eden bo spet instrumentalni komad, se pravi, boste imeli spet prosti spis za narediti, ne, da si vsak svoje besedilo predstav. Eden je pa, da če nisem opustil rock'n'roll bitke, tam pa pojem. Tam pa poješ, odlično. Selo, mislim pojem, karkoli. Odlično. Bo besedilo, ajde, tako da jemo reči. V slovenščini ali angliščini? Toliko me še firbe smatra. Slovenščina. To je v redu, to je dobro. Drugače ne znam pesa, to je problem. Meni je to všeč, pa mislim, da še marsikomu drugemu. Torej, najlepša hvala, jaz upam, da pridejo te komadi ven čim prej. Da jih bomo lahko poslušali in pa seveda, da bomo lahko uživali v tvoji glasbi. Super, hvala. Hvala, ker ustvarjaš. Včasih mi je bilo, da sem te lahko povabila v studio, da sem se lahko s teboj pogovarjala. Najlepša hvala. Super, hvala. Hvala lepa. Ja. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, sedaj pa si oglejmo ta zamujeni val in pa Ramon.